V petek 29. septembra, prav na dan, ko mestna skupnost Žalec praznuje svoj praznik, je v dvorani Doma drugega slovenskega tabora potekala slavnostna seja sveta. To je dan, ko je bil Žalec leta 1964 razglašen za mesto. Ob odsotnosti predsednika sveta mestne skupnosti Žalec Rada Gašpariča je njegov nagovor prebrala voditeljica Klavdija Laznik. Predstavljeni so bili projekti in aktivnosti, ki so jih izvedli od lanskega do letošnjega praznika. Zahvalil se je vsem društvom, organizacijam, podjetjem in posameznikom, ki so v tem času prispevali svoj delež k razvoju in promociji mesta Žalec ter kraja Lužnica. Še posebej se je zahvalil vsem tistim, ki so pomagali v avgustovskih poplavah, ki so prizadele tudi mestno skupnost Žalec. Čestital je letošnjim dobitnikom priznanj. Čestitkam se je pridružil tudi župan Janko Kos, ki je pohvalil delo mestne skupnosti in povedal, da je mesto Žalec tudi v tem letu deležno številnih investicij strani občine. Tako na cestni infrastrukturi, kakor na področju gospodarstva ter vzgoje in izobraževanja. V nadaljevanju je skupaj s podpredsednikom mestne skupnosti Žalec Boštjanom Hrastnikom podelil letošnja priznanja. Prijeli so jih Barbara Jevšnik za uspešno vodenje in mentorstvo filatelističnega krožka na prvi osnovni šoli Žalec, Jože Sopotnik za dolgoletno skrb za trto Nikolajo, potomko najstarejše trte na svetu. Priznanje je prejela tudi Romana Golec-Dolar za uspešno in dolgoletno vodenje trgovine Avtoromi v starem delu Žalca ter Matjaž Končina za večletno uspešno delo v karate klubu Žalec. Ob zaključku seje pa so za dobro razpoloženje poskrbele članice skupine Čikas.